Peter, kaj bi rekel, zakaj morajo naši gledalci gledati najino oddajo Moja dogodivščina? Jaz mislim, da so naredila, oziroma da so podala res kar nekaj dobrih idej, tako za družinske izlete, kot za izlete za tiste, ki ste malo večji raziskovalci. Tudi za kotičke, ki niso mogoče najbolj samoumevni in tudi veliko dobrih informacij je bilo o tem, kako se pripraviti na turo. Jaz mislim, da boste uživali. Dobrodošli v novi oddaji Moja dogodivščina. Danes je z nami Peter Weiksler, ki je ustvarjalec bloga V naravo, pa tudi športni trener, maser in sicer ljubitelj narave, ki že vrsto let raziskuje in dokumentira najlepše kotičke Slovenije. Peter, dobrodošel v našo oddajo. Hvala, da si se odzval vabilu. Hvala za Omenila povabilo. sem naravo. Kaj lahko še rečeva? Kaj te še opisuje? Sem kaj pozabila omeniti? Ja, v bistvu zadnja leta je kar narava, pohodništvo, tisto, kar imam najraje. Drugače sem pa tudi jamar, sicer bi rekel bolj nedeljski jamar. Kaj to pomeni? Nisem toliko raziskovalen, kot ostala ekipa v klubu. Pa zadnja leta sem veliko raje na soncu, kot pa pod zemljo. Pa markacist sem tudi. Se pravi, da pač jaz sem tudi v planinskem društvu sem aktiven tudi z urejanjem poti. Se pravi, da nam kažeš pot, ko gremo sami nekam v naravo, še posebno hribe ali tudi kaj drugega? Ja, vsako planinsko društvo ima svoj, rečemo temu, rajon in mi urejamo, pač planinsko društvo Borovnica ima okoli Borovnice, Svetejsko Pekel predvsem je najbolj znana, pa urejamo tudi poti v Loški Koritnici pa v Tamarju. Odlično. Povej nam, Peter, zakaj si začel ustvarjati blog? Jaz grem pogosto na tvojo spletno stran pogledati, si prebrati, ko iščem kakšno lokacijo, ker zelo natančno opisuješ, kako do tja priti. In to zelo pomaga. Kaj te je navdihnilo, kaj te je vodilo? Ja, hvala, lepo, da se ti zdi uporabna stran. Tudi. V bistvu je bilo tako, da imamo tudi, kot se pravi v mojem, rečemo temu, profesionalnem življenju, imamo tudi spletno stran, kjer prodajamo športno opremo. In to spletno stran tudi jaz pač skrbim zanjo. In v določenem trenutku, konkretno med korono, ko smo imeli vsi pač malo preveč časa, je ideja prišla, da bi jaz to spletno stran malo na višji nivo dal. In sem si kupil tečaj, kako blog pisati, da si prijazen bralcem in da te tudi Google in ostali brskalniki, da te zaznajo. In jaz sem ta tečaj oziroma to spletno stran oziroma ta tečaj sem jaz pač predelal, ga implementiral na to spletno stran. Ker so pa oni učili od začetka, kako to iz nule štartati, sem pa rekel, ja, bi pa jaz tudi kaj iz nule štartal, ne, in sem pol, kaj bi, in v bistvu moj tak najbolj hobi je pohodništvo, in sem rekel, da ima pa to štartati. In seveda sem rekel, bom na iz enega svojega zornega kota te izlete in predloge za izlete podal. In v bistvu to je to. In sem najprej spletno stran oziroma blog štartal. Pol se je pa čez čas pokazalo, da jaz temu pravim kot neka evolucija. Vidiš, da sliko pa z besedo lahko sicer ogromno poveš, ampak se pravi z videom lahko pa še več. In najprej sem imel idejo, da bi samo video priložil blogu, ampak v bistvu pa sem čez čas opazil, da če jaz v tem videu še kaj povem, je še veliko več, ker težko napišeš, sploh če greš na primer tam, kjer se je Soška fronta na primer odvijala, pa je tam kup enih zanimivosti, je težko to napisati, oziroma je boljše, da se to v videu pove. In je tudi, mislim, za gledalce veliko bolj zanimivo, da če gre pol tudi sam tja, da vsaj približno ve, kaj gleda, da mu ni treba toliko študirati, pač prebirati, kakor sem jaz mogoče.
pa tudi, da vemo, kako do tja pridete, ne. To tudi, ja. Tvoje vsebine sem predvsem zaznala, ali je bil pa to začetek krožne ture po hribih. Ker ko grem jaz v hribe, grem čedalje pogosteje, ampak grem morda na eno goro, pa dol. Ja. Ne. Mogoče recimo Nanos je tak, ker sem šla pred časom, greš po strmi poti gor, pa se po manj strmi poti vrneš dol, ampak ti imaš pa tako malo naprednejše zgodbe, a ne? Torej, da greš lahko tudi po grebenih, pa na tak način. Daj nam tole malo opiši, kako se tega lotevaš. Ja, v bistvu čist enostaven. Veliko lepše mi je, da ne hodiš dol po isti poti, kot gor, ne. In ko sem začel bolj pogosto v hribe hoditi, mi takoj je bilo všeč, itak gremo krožne ture. Ampak je zanimivo, ne, ko sem naredil ene 2-3 krožne ture po Julijcih, sem enega znanca, kolega klical, sem rekel, dej, sem zdaj, v bistvu vse krožne ture sem že naredil. Daj mi povej, kaj je še kaj, ne. Tako da, v glavnem, ja, pol skozi to v bistvu vidiš, da je praktično neomejeno, no. Ko malo spoznaš, ko malo predstav dobiš, kje so kakšne poti in tako. Tako da, ja, enostavno pač tam, kjer se da, res probam izpeljati krožno turo. Ene so daljše, ene so krajše, ene so pač bolj pohodne, ene so mogoče tudi malo bolj izpostavljene. Ampak jaz mislim, da na celem in YouTube kanalu in spletni strani se za vsakega kar kaj najde. Ja, sigurno. Seveda moramo pa vedeti sami zase, kako smo fizično pripravljeni. Pa dajmo se še tega dotakniti, kako se pripravimo na eno pohodno turo. Reciva malo daljšo, ker je treba nekaj priprav, katere informacije je treba pregledati, kaj vzeti s seboj v nahrbtnik, lučko, na primer, če se malo podaljša tura v noč. Kaj so te stvari? Ja, v bistvu jaz po mojem mnenju je zelo pomembno, da si malo samokritičen, no. Da ne greš takoj, a ne, zdaj pa Triglav, ne. To je od vsakega želja. Ali pa od veliko Slovencev je to želja, ne. Pa zdaj, če si bil samo letos 2-krat na Šmarni gori, pa bi šel takoj na Triglav, je pač malo moraš imeti te samokritike, da veš, kaj si, vsaj približno, kaj si sposoben, no. Tako da, pol tudi malo moraš vedeti, kam greš, kako se oblečeš oziroma kako pripraviti, ne. Greš v visokogorje, greš sredogorje, greš se po Tivoliju sprehajati, ne. Sabo za preoblečiti mogoče? Tudi, ja. Jaz pogosto pozabim, ne, za dol, ker si mogoče premočen sploh poleti, a ne. Je res pomembno, da imamo vsaj eno majico, da se preoblečemo, a ne. Zelo zanimivo je, jaz do pred letos oziroma 2 leti nazaj, ko sem si eno malo boljšo puhovko kupil, sem imel v bistvu poleti iste po zimi. Po zimi, ja. Zato, ker tudi poleti treba imeti kar nekaj za oblečene. Lahko največkrat ne boš nič rabil od tistega, kar imaš, oziroma mogoče ena majčka za preobleči, se gor preoblečeš, ker si ponovadi prepoten, a ne. Pa za dol druga. Če je sonček, sploh ni problema, če te pa kaj preseneti, je pa lahko v hribih hitro iz 25 stopinj, je lahko hitro 10 stopinj, pa je fejst, da imaš. Jaz imam vedno v nahrbtniku imam spodnjo majico, potem 1 ali pa 2 majici za preobleči, odvisno, koliko je dolga tura, potem imam en flis imam vedno, pa še nekaj za čez flis. Potem baf je tudi vedno v nahrbtniku, pa če grem nekam visok, rečemo nad 2500, rečemo pri nas, je ponovadi še kakšna kapa pa rokavice noter. Sploh če je napoved ne najlepša, no, tako. Potem pa absolutno voda, dosti tekočine, to se tudi treba malo poznati, a ne. To moraš iti prej na kakšno turo, da pač moraš se poznati, no. Ljudje, tudi kot trener sem ugotavljal, da ne delam več s klienti, ampak ljudje zelo slabo svoje telo poznajo, ne. Tako, ko veš, koliko tvoj avto približno popije oziroma porabi bencina oziroma nafte na 100 kilometrov, moraš tudi vedeti, koliko približno boš ti vode potreboval, ne. Pa tudi hrane.
In jaz imam vedno pač vodo, imam, pa tudi si pol probam, če poznam turo, da vem, kje se da vodo dobiti. Natočite, to, v ja, kakšnem ali potoku recimo, to, ali pa ali sveže naravno. tako, ali pa v koči kupiti. Ali pa v koči, Tako. ja. Pa hrano imam pa ponavadi en obrok več, kot mislim, da bom rabil. Zanimivo. Tako da za vsak slučaj. To potem, tako kot si rekla, lučko je fejst imeti, priznam, da je nimam vedno s sabo, ampak sploh v tistem delu leta, ki so krajši dnevi, se hitro lahko kaj zatakne, pač pa prav pride. Potem je tudi prva pomoč, zelo dostikrat prav pride, sploh za kakšne žulje odskrbeti. Potem imamo še, kaj imamo še noter, kakšen nožek, to pa v prvi pomoči se ponavadi tudi kakšne škarjice noter. To pa spet odvisno od ture, a greš v visokogorje, pa da je kakšna izpostavljena stvar, tudi kakšna vrvica prav pride, tako, no, ampak drugače rečemo, da nekaj osnova je to, no. Res niso heci, če gremo sploh na kakšno daljšo turo, je priprava en velik del tistega izleta, ne. Peter, midva si bova zdaj vzela kratek odmor, sva se ravno dobro ogrela, po odmoru pa nadaljujeva z našimi dogodivščinami. Dobrodošli nazaj v oddajo Moja dogodivščina. Z nami je Peter, avtor bloga V naravo. Nadaljujeva z izleti v naravo, kako pa drugače. Povej nam, Peter, katera je tvoja mogoče najljubša krožna tura, če sva že s tem začela? To je sicer pogosto tako morda malo nehvaležno vprašanje, ker je težko izbrati, ali pa morda eno, ki se ti je res zasidrala v spomin. Tudi ugotavljam, da je zelo odvisen, v kakšnem stanju sem jaz, oziroma v kakšnem stanju. Na primer, 5 let nazaj mi je bila verjetno čisto ena druga tura všeč, pa verjetno mi bo čez 5 let spet ena druga. Ampak rečemo ena taka res, ki ti vse ponudi, kar ti, mislim, da naše visokogorje lahko je. Res divja, odmaknjena, prvinska, tako malo strašljiva tudi vmes, odmaknjena, vse. Pol na koncu tudi zelo turistična, pa pol spet malo brez poti, pa tako. V glavnem, tura sem štartal v Loški Koritnici, po Loški Koritnici, se pravi, to je Log pod Mangartom, bo ljudje mogoče malo bolj znali locirati, pa po dolini navzgor proti, pač po Loški Koritnici navzgor, na desni strani imaš Jalovec, na levi je Mangart, in na Mangart se priključiš, pač tam je zelo res odmaknjen, tam toliko malo ljudi hodi, da se tudi tam, tudi kljub temu, da je pot markirana, so markacije, saj je treba malo loviti, pa tako. Res take dogodivščine, ki še iščeš pot zraven. Ja, in pol imaš res take strme travnike, potka pa je takole mogoče, ne vem, 30 centimetrov in si rečeš, da pa tle, če pa strsnem, pač pa greš, ne. Torej, to ni za vsakega. Ne. To ni za vsakega tura, naj opozorim tukaj. Ja, zdaj si me vprašala, katera je meni. Ja. Ampak pol pa gor prideš, a ne, tako pridem za enega ovinka, ne, in tako gledam pred sabo in vidim enega dedja in tako ene 3 majhne otroke in si rečem, ne me basa, ti so, ko jaz tle, sem se tresel zase, ti so šli pa, ne. In pol sem pa videl v bistvu, da je italijanska, pripelje gor iz mangartskega sedla, italijanska pot gor, ki je v bistvu dosti enostavna. In da sem že tiste pohodnike tam videl. Tako da ja, potem sem šel gor, pa dol nazaj na mangartsko sedlo, pa potem po neki mulatjeri spet dol nazaj na izhodišče, taka res vrhunska tura in narava tam je neokrnjena, verjetno v pravem pomenu besede. Moraš biti tam, da sploh vidiš, no, kaj je neverjetno, no. Zanimivo, ja. Zanimivo to, kar si omenil, da je danes tura zate najljubša do neke mere. Povsem drugačna kakor 5 let nazaj.
Jaz tudi opažam skozi svoje ustvarjanje in raziskovanje jezer slapov, kako se človek razvija kot raziskovalec. Ko sem začela, nisem bila pripravljena niti na pohodništvo, niti na kakšne take skrite bolj kotičke. Bolj sem se bala neznanih poti, temnega gozda, še vedno imam kakšne strahove tukaj zadaj, ampak vseeno se razvijamo skozi to raziskovanje. In tudi to je ena ključnih, se mi zdi, koristi raziskovanja narave. K temu se vrneva še proti koncu najnega pogovora. Daj nam, Peter, še kakšno idejo za izlet. Mislim, da si šel nedavno prehoditi celo Soško pot. A imam prav? Ja, res je. To je tudi ena vrhunska tura in meni osebno je to najlepši konec Slovenije. Pač Trenta, Posočje, tukaj je res toliko enih stvari različnih, od lepot narave do zgodovine, do odmaknjenosti, prvinskosti. Mislim, res je ne zmanjkati izlepa. In ja, pred par dni, oziroma kakšen teden nazaj sva šla s sestro narediti celotno Soško pot, od izvira Soče pa do Bovca. In pot je dolga približno 25-26 kilometrov, vmes greš skozi 3 korita Soče, se pravi Velika, Mala pa korita pri Krčniku, tako je, nekaj takega. Pa še en kup drugih lepot vidiš, teh tolmunčkov, takih, jaz pravim, bazenčkov, brzic, res tudi ta panorama, ki Soča itak je edinstvena, ampak pa še ta panorama, ki na primer vidiš zadaj Bavški Grintovec, tista njegova zelena pobočja, ki je skoraj 2000 metrov višji, kot je dolina, je tako enostavno impresivno. In na Gorenjskem, na primer, tega ni, ker ni toliko zelenja v hribih, so bolj pač skale, spet drug ambient. In ja, neverjetna je res ta pot. In jaz sem res v Posočju, sem dosti pogosto in tudi si predstavljam, da veliko stvari poznam, ampak ko greš takole v Posočji, itak vidiš neko novo stvar in predstavljam si, da ko bom šel čez 5 let spet ali pa čez 10 let spet, bom spet kaj novega našel. Tako da tukaj je res ta Trenta je vrhunska. Ta konec Slovenije je res božanski. Pa koliko je tam slapov. Pojdiva za nekakšen drug konec Slovenije za hip. Soča je res edinstvena, tam je nebroj raznih stvari. Kam še rad zahajaš, da ni tisti konec? Ja, mislim, glede na to, da sem z Borovnice, bom rekel sotesko pekel. To je tudi, ko pomisliš, v Sloveniji imamo res kar precej nekih sotesk, ampak soteska pekel, vsaj kakor jaz sem, je edina soteska v Sloveniji, ki ima 5 slapov, pa da so, rečemo 4, so višji od vsaj 15 metrov, pa da je markirana pot skozi. Tega ni, nobena druga soteska v Sloveniji to nima. Pa je pač to na robu Ljubljanskega barja, iz Ljubljane je vožnje pol urice do Borovnice in si v bistvu v eni soteski, ki je, prvič se greš lahko ohladiti tja, je veliko hladnej, lahko se greš okopat, lahko greš pač na sprehod, lahko greš pa na orang pohod. Tako da tam sem tudi zelo pogosto. Drugače pa tudi ena taka stvar, ki marsikdo ne pozna, na primer je lahko tudi Pivška jezera. Tudi jaz priznam, jaz sem drugače včasih tudi košarko igral in sem v Ilirski Bistrici, sem 2 leti košarko igral in sem se tam 2 leti sem se skozi 4-krat, 5-krat na teden tam in vozil. Nisem vedel, da imajo tam, mislim, da 17 presihajočih jezer. In tako si rečeš, kako tega jaz nisem vedel. Veš, da Cerkniško jezero, ampak ja, tam pa meni je tam vrhunski muzej, primer za nek družinski izlet, da malo združiš, da ne greš samo eno stvar gledati, greš mogoče v muzej, vojni muzej pogledati, ker meni res mogoče top 2 muzeja, poleg še muzej v Bistri. Potem pa mogoče tudi kakšen, da še malo se sprehodiš, greš pa še na
Na Sveto Trojico, na gorom oziroma na hrib Martina Krpana, ki je pa tudi res lep razgled dol, tudi med drugim to drugo največje jezero, ti boš vedela, ko se imenuje. Mislim, da je Palško ali Petelinje. Eno od teh. Ja, mislim, da Ja. je Palška. Nisem pa čisto Ja, prepričana zdaj. ampak to je, vem, da je najnižje jezero, pa da najdlje ostane, pa zelo lepo se ga med potjo gor, se ga zelo lepo vidi. No, tako da, Se ga vidi tudi z vrha, se mi zdi. ne, ali To ne vem je čisto, ne na vem mojem 100%. seznamu še. Ja, Jaz grem rada v hribe ali pa gore, ki ima na vrhu pogled Ja. na jezero. Ne? In imam to na seznamu, ne vem pa čisto točno, ali se res vidi, pa na katero, ampak vem, da se, ali pa vsaj na poti. Torej. ja, na poti se pa res Ja. ful lepo vidi. Pa to tudi ni nek zahteven Ne. pohod, a To ne? je tudi čisto družinsko, lahko Ja. tudi višinskih metrov ni, to je, mislim, da le bo malo na pamet rekel, ampak rečemo urco pa pol, mogoče 2 urci, če je, pa mislim, da ni 2 urci. In to je čist res taka družinska lahko zadeva in lahko vsi uživamo. Pivška prisihajoča jezera so Ja. res zanimiva. Jaz sem se pogovarjala s tistimi, ki tam delajo v tistem informacijskem centru in so mi razlagali, da tudi ta velika jezera lahko izginejo čez noč. Da so že imeli avtobuse potnikov, ki so prišli do jezera, jezera pa ni bilo več naslednji dan. Tudi to so take res zanimive stvari, ki jih imajo v Sloveniji. Nisem še videla vseh 17. To so res Veš. taka jezera, ki jih je treba loviti. Ja. Mogoče sem jih videla 12, mislim, da Ja. nekaj takšnega. Pa Kakšen... po mojem fejstam, jaz mislim najbolj s kolesom prijeti, pa tam loviti, ker da se z avtom voziš med njimi, mislim, da po mojem, da je kolo najboljše. Pa tudi niso dostopna vsa Ja, čisto z ja, avtom. Tako da tako je. kolo, sem tudi jaz prvič, ko sem bila, sem šla s kolesom. Pa tako obakrat, ko sem bila, je bil dež. Tako da tam je res neka tak konj Slovenije, ki je začel kar padati dež, tako da se spomnim, kako sem tekla do enega jezera, samo toliko, da sem naredila fotografijo, potem nazaj. Bilo res posebna dogodivščina. Peter, ponovno si bova vzela čas za kratek odmor, tako da bodite z nama še v enem delu, ko se bova še malo pogovarjala o izletih, ker je treba res pokazati Slovenijo, kaj vse ima. Dobrodošli z nama ponovno. Dobrodošli nazaj v oddaji Moja dogodivščina, z nama s Petrom. Midva nadaljujeva z izleti, toliko stvari za obiskati v Sloveniji, da so se komaj odločila, kaj predstaviti. Povej, kaj so se odločili najprej slapovi? Ja, ena od stvari, ki jaz mislim, da jih ljudje morajo iti pogledati, no, sploh če imajo radi naravo, pa da tak tudi družinski izlet, po mojem mnenju je to super, so Zapotoški slapovi. To so slapovi v Zadnji Trenti, se pravi, izvir Soče bo verjetno vsak Slovenec lahko našel. Če se pa do izvira Soče samo naprej pelje proti koncu doline, do konca, kjer gre z avtom lahko, tam je parkirišče, izhodišče tudi za Jalovec pa za Bavški Grintovec in v bistvu samo po dolini greš naprej, te tudi potem kmalu te začne tudi table usmerjati in tam je ena soteska, ki je res fantastično odmaknjena. Večina ljudi gre samo do prvega slapu in že tam je res lep slap tolmunček, se lahko tudi malo kopaš. Ampak če se bo ljudje malo nazaj vrnili, pa šli desno gor, oziroma pač na poti nazaj, potem levo gor, mimo slapu se pa v bistvu odpre ena res fantastična soteska, sploh v tem, rečemo, bolj spomladanskem delu leta, začetek poletja, ki je še malo bolj vodnat. Tam sem doživel enega od tistih trenutkov, ko sem prišel z ovink, pa sem tako slab videl med sabo, ne vem koliko metrov in sem rekel sam, kaj pa to tle dela? Tako, A to je tukaj? Ja. Še nisem videl tega. Kje Kako sem bil? kako tega nikjer nisem sledil, tako da tam je res, pač je ena taka soteska, ki je enostavno, dosti enostavno dostopna. Pa tudi označena, mislim, da je, ne? Označena, mislim, da je samo do prvega slapu, po naprej pa tudi je shojen, tako da jaz mislim, da ne bi smeli biti preveč. Evo, še ena ideja za izlet. Greva v Logarsko dolino. Kaj lahko tam odkrijemo? Ja, tudi jaz mislim, da je še en konec Slovenije, kjer je, v bistvu, mislim, da sploh ne moreš vsega obdelati, če... V enem dnevu. Ne, sploh, kje.
tudi oddaja, imamo mi da dosti prekratko danes. Ampak tudi Logarska dolina mi je super, ker lahko združiš in družinski izlet, greš lahko čist nekam z družino, naprimer na to panoramsko cesto pod Olševim, tudi Potočka Zijalka je gor, se pravi znano arheološko najdišče, tudi dosti enostavno dostopna, tudi cel ta greben Olševa je fantastičen. Tudi mislim, da ni pretežek, sploh za tiste, ki so vsaj malo uhojeni. Seveda sama Logarska dolina, Slap-Rinka, tudi gor v Krešelj, tudi po mojem mnenju ni toliko težko dostopen, da za nekdo, ki ima rad hribe, pa ki redno hodi, sploh ne. Slap Cuc je tudi tam na poti v Logarsko Ja, dolino. tudi. Pa še ne par drugih slapov. Samo on je tudi fantastičen slap, samo spomladi je treba obiskati. Saj vsi slapovi so spomladi lepši. Da dodava še to, ja. Ja. Marsikakšen slap, spomnim, imam enega v mislih, Slap Čeber, v okolici Ajdovščine. Dvakrat sem bila, prvič niti kapljice vode, drugič je pa bila voda, tako da ja, slapovi so boljši jeseni. Ali pa v Istri, ali pa spomladi. Ja, tako da to so res take stvari, ki ne moremo, ja, načrtujemo lahko čas, kdaj bomo šli, ampak tudi ni vedno, pa tudi ni vsak slap zelo podobno. Logarska čudovita, pa je še v Idrijo za na konec. To je tudi ena taka, po mojem mnenju, ena najbolj podcenjenih destinacij v Sloveniji. Jaz, ko sem Idrijo, pa sem velika, tako kot sem rekel, sem košarko igral in smo kaj hodili košarko igrati, ampak Idrija je bila itak, ponovadi je bil samo neka obvezna destinacija, ko si mogel prečkati na poti do Bovca, ko sem po Bovcu hodil. Ampak Idrija ima res in se pravi naravne lepote ima fantastične, potem ima kot rudnika, ostanki rudnika in vse te v narekovaj mašinerije, ki je za rudnikom mogla biti, potem tudi ostanke iz Prve svetovne vojne, take stvari, da... Divje jezero, na primer, najljubše tam, seveda. Ja, pa potem tudi Idrijca je fantastična, pa imaš tam tudi skrite slapove, pa imaš hribe okoli Idrije, ki so fantastični. Nekateri slapovi so prav ob cesti, slapovi pod Rogovco, pa še ne par drugih, čisto ob cesti, tako da ni vse tako skrito. Idrija je res, morda ne gremo toliko pogosto, ker je toliko veliko vinkov. Nekaj časa traja, da pridemo do tja. Ampak, ko so se pripravljali na to, si omenil tudi nek poseben zgodovinsko dejstvo. Ja, kakor sem zasledil, prebral sem, da Idrija je, se pravi, svojim rudnikom v času Avstro-Ogrske, v nekem trenutku Avstro-Ogrske je delala, mislim, da 8% celotnega BDP-ja Avstro-Ogrske, kar je tako res neverjeten, meni nepredstavljiv podatek. Pa mogoče še ena stvar, ki sigurno večina gledalcev ne pozna, idrijski Feldbahn, to je ozkotirna železnica, ki so jo iz Logatca do Idrije potegnili med Prvo svetovno vojno, zato ker so, mislim, da v 10. ofenzivi, da so Italijani, ali pa v 9. so Italijani prebili Sočo pod Sveto goro in so prekinili železniško povezavo, se pravi, niso mogli Avstro-Ogrci več oskrbovati in so potem mislim, da v dobrem mesecu, malo več kot enem mesecu, so potegnili železniško povezavo med Logatcem in Idrijo z ozkotirno železnico. In to še zdaj obstaja, se pravi, lahko se po tej poti tudi sprehodi in je slepa pot. Res zanimive stvari iz krajev, ki morda niso med prvimi 10 za obiskati. Naj bo dovolj izletov za danes. Rada bi te vprašala še o odzivih tvojih sledilcev. Zelo veliko ljudi te že spremlja in povedal si mi eno zelo zanimivo zgodbo, ki je ostala v spominu, da si dosegel nemogoče. Povej nam, kaj se je zgodilo? Res sem, ko sem začel z vsem tem, nisem pričakoval takih stvari oziroma takih odzivov in v bistvu moj namen je bil samo, da ljudem povem, pojdite sem pogledat, tukaj je lepo, kakorkoli, izhodišče je tle. Ampak potem nekaj odzivov res od teh mogoče starejših pohodnikov, ki so včasih hodili
pa zdaj ne morejo več, pa mi tako redno pišejo, hvala ti, Peter, ki me peleš nazaj v te kraje, ki ne morem več, in tako si sam rečeš, neverjetno, da v bistvu imaš to v narekovajih moč, da nekomu toliko polepšaš dan, da ker čutiš v tistih besedah res tisto toplino. No. En tak res poseben tega, ki ga pa hoče slišati, mi je pa nekdo pisal, ne vem, v opis ali mi je prav mail poslal, se ne spomnim čisto točno, ampak nekaj šlo na ta način, da mi je uspel nemogoče, da on je že prej zelo rad hodil v hribe, da njegova partnerica oziroma žena pa ne, sploh ni hotela zraven, in da je začela spremljati kanal, YouTube kanal, in da v bistvu ugotovila, da je po hribih vse lepo, ne, in da je začela tudi z njim hoditi, in da zdaj skupaj uživata, in da ful hvala, da sta več skupaj. No. Tako da to si tudi rečeš noro. Ja, to za take, ki si ti pa jaz, ko ustvarjamo te vsebine, taki odzivi so res, ne, ti da neko moč včasih, ko morda zgubiš neko motivacijo, kakorkoli rečeš, ok, sej, ljudje res spremljajo, res vzamejo te informacije za svoje. Kaj bi pa rekel za na konec, kaj želiš, poleg takih zgodb slišati, kaj želiš, da tvoji sledilci ali pa naši gledalci danes, kaj da vzamejo, kaj bi jim sporočil, kaj narava da, ali kako te spreminja. Naj še to dodam, kako si mi rekel, kako te je začela to raziskovanje, kako te je začelo osebnostno spreminjati. In jaz to opažam pri sebi, pri svojem ustvarjanju. Kaj bi namignil gledalcem, kaj bi sporočil? Ja, po mojem je sporočilo, ali pa želim si ljudem pokazati, povedati, da je zelo enostavno, da greš. Da greš pač kamorkoli. Lahko, kot jaz sem rekel, v Peku grem zelo rad, pa se kjer s kolesom zapeljem, imam s kolesom 10 minut, ja, pa lahko tam raziskujem, pa uživam. Sam, da greš, da se premakneš, ker moja babi, ki je zelo rada tudi hodila, kar mi reče zdaj pri 91-92 letih, rekla, da je najbolj žal, da ne more več hoditi. In noben od starejših ljudi, s katerimi sem se pogovarjal, mi ni rekel še, ful mi je žal, da nisem več televizije gledal, pa da nisem več, ne vem, kuhal ali pa ne vem, pač. Delo. Ja, delo, ja, v službo hodil, del bil v službi. Pač, pejte ven, ker tudi ni, ponovadi imamo izgovore, ja, pa stane to, nič, mislim, stane nekaj, ja, da se mogoče nekam zapeleš, ampak, ja, predvsem je pa to domišljija, pa iz cone udobja se ven, da se brtneš, da greš, si tudi meni, pa tudi tebi, sigurno ni vedno lahko, ampak greš zato, ker veš, da te to toliko napolne, da je čisto druga energija, in sploh to raziskovanje, ki enkrat priješ tega, da začneš malo raziskovati, pa priješ nekaj. To je neprecenljivo. Tako kot piše na spletni strani, živimo, da raziskujemo. Živimo za take trenutke, ko si res nekaj presenečen, ti res nekaj da. Se pravi, da ni življenje se ne meri po tem, koliko vdihneš, ampak koliko ti vzame diha. Ja, res. Zelo lepo. Kakšna lepa misel. Peter, res hvala, da si bil naš gost. Drage gledalke in dragi gledalci, hvala vam, da ste bili z nama. Sigurno ste dobili kar nekaj idej za nove dogodivščine, za nove obiske po Sloveniji. Bodite lepo in se vidimo naslednjič v oddaji Moja dogodivščina.